Učenje meditacije. Znanstveni dokazi meditacije. Meditacija krepi in trenira naše možgane, krepi naš imunski sistem, zmanjšuje proces staranja in elementira oziroma zmanjšuje stres. Meditacija našemu telesu omogoča počitek in nas uči reševanje stresa ter vsakodnevnih težav. Dela nas ustvarjalne, kreativne in produktivne ter nas tako dela srečnejše. Meditacija je najboljši in najbolj naraven elat, se pravi način proti strahu. Meditativno stanje ni budnost, spanje ali sanjarjanje, temveč se pri sami meditaciji usklajujeta leva in desna stran naših možganov. Leva stran možganov skrbi za našo preteklost in prihodnost. Skrbi za naš govor in razum, logiko, številke, matematiko. Je naše kritično, racionalno in analitično razmišljanje. Zbira informacije z uporabo logike in smisla. Desna stran pa skrbi za vse tisto, kar se dogaja zdaj, v tem trenutku. To, kar občutimo, naša čustva, intuicijo, umetnost, ples, glasba, kreativnost, kako se orientiramo v prostoru, poraja velike ideje in nam pomaga povezovati se s seboj in drugimi. Obe polovici možganov sta pomembni. Desna polovica našega telesa nadzira leva polovica možganov, leva polovica našega telesa pa nadzira desna polovica možganov. Samo meditacijo krepimo ravnovesje med tem dvema polovicama možganov. Ljudje večinoma uporabljamo le levo polovico možganov. Ker je leva polovica bolj izpostavljena, bolj v uporabi, ne pride do ravnovesja med tema dvema stranema. Vse preveč razmišljamo, vse prevečkrat v narekovaju živimo v naši preteklosti, ali pa se obremenjujemo z našo prihodnostjo. Ni balansa, ni ravnovesja. Trpimo za občutki krivde, nas je strah, smo preobremenjeni z vsakodnevnimi izzivi, nenehno hitimo, želimo čim več zaslužiti, da bomo lahko nekoč neodvisni in zadovoljni. Mislimo si, ko bomo vse naredili, potem bomo srečni in brezskrbni. Vendar ne pozabimo, da je sreča le v sedanjem trenutku, le tukaj in zdaj. Srečo si lahko ustvarimo le sami in to v tem trenutku in ne, ko bomo še to in to naredili. Pomembno je, da vse, kar delamo, delajmo v harmoniji, v skladu z levo in desno stranjo možganov, ki naj bosta v ravnovesju. Z meditacijo razvijamo desno stran in tako postajamo vedrejši, bolj zadovoljni sami s seboj in srečnejši.
več kot bomo meditirali, več bo miru v nas samih, bolj bomo živeli v sedanjem trenutku. Prihajali bomo do kreativnih in ustvarjalnih idej. Našli bomo dobre rešitve in ne bomo se več obremenjevali z drugimi. Ne bomo se primerjali in tekmovali ter se nenehno dokazovali, ter ne bomo sodili in kritizirali. Živeli bomo v miru s samim seboj. In edino to je pomembno. Ustvarili si bomo svojo stabilnost. Vzpostavili bomo ravnotežje desne in leve strani možganov. Zaživeli bomo v harmoniji, radosti in ljubezni, ter živeli izpolnjeno in srečno življenje. Vse to je pa zdravilo za našo dušo. Le kdo si ne bi tega želel.